Ja znam Žan-Luka Konjar, star sem 22 let, prihajam iz Ljubljane. Zdaj že od, ne vem, odkar sem v šoli, osnovni šoli, se ukvarjam s tenisom. Rad imam, da se mi v življenju skozi nekaj dogaja. V ekipi lahko v Xatlonu doprinesem neko borbenost, neko novo energijo, mladost. Za večino ljudi velja, da najprej odpove glava, nato telo. Jaz bom dokazal ravno obratno.